Torej, na današnji seji Komisije za nadzor varnostnih obveščevalnih služb smo obravnavali poročilo za leto 2014 in potrdili sklepe, ki jih bomo zdaj posredovali Državnemu zboru, ter obravnavali tudi nekatere druge aktualne zadeve, predvsem tisto, ki je najbolj aktualna, to je nadaljevanje zgodbe z urejanjem razmer v varnostno-obveščevalni službi Ministrstva za obrambo po odstopu oziroma po zamenjavi odstavitvi gospoda ministra, pri čemer smo se dotaknili dveh vprašanj, se pravi konsolidacije službe in pa vprašanja kazenskih ovadb. Glede kazenskih ovadb proti odgovornim, kajti indici za to zagotovo so, smo sprejeli odločitev, da nadaljujemo z zbiranjem podatkov, z ugotavljanjem dejstev, da pa počakamo, če bo ukrepala NPU po službeni dolžnosti. V primeru, da tega ne bo, pa bo komisija storila nadaljne korake sama, v okviru svojih pristojnosti. Kar se pa tiče zamenjave drugih odgovornih, v prvi vrsti gre seveda za direktorja službe, pa je bil danes zavrnjen sklep priporočila, ki sem ga predlagal, da bi priporočili čimprejšnjo zamenjavo, saj samo na ta način lahko pripeljemo do položaja, ki bo ustrezen za nadaljnjo ureditev razmer in pa zato, da se polno opravlja dela in naloge in da se o teh stvareh tudi čimprej preneha javno govoriti. Vendar, kot rečeno, je bila zaenkrat odločitev taka. Eden od razlogov, ki so jih navedali, je stanje v vladi, ki v tem trenutku še nima novega obrambnega ministra. Več o sami seji, glede na to, da je bila zaprta, v tem trenutku ne morem povedati. Sklepi, ki so bili posredovani, tisti, ki bodo javni, pa so vam v celoti na razpolago in se dotikajo dela v minulem letu. Se pravi, dotikajo se tako položaja komisije do devolitev sredi poletja, potem obdobja, ko komisije ni bilo, ki je bilo zelo dolgo, kot veste, ker je bila postavljena šele 19. decembra in potem takoj še pred koncem decembra začela opravljati svoje delo in ga tudi zelo uspešno opravlja, saj je že odšel prvi minister zaradi naših ugotovitev. Glede stvari za nazaj pa je eden od sklepov, ki smo jih kot ugotovitve posredovali, niso pa to ugotovitve sedanje komisije, ampak še prejšnje, se dotika vprašanja tako imenovanih desnih radikalov, kajti komisija je ugotovila, da so bile vse tovrstne obtožbe v zvezi s tem, da ne bi bila kakorkoli vpletena Ministrstvo za obrambo v nekaj izobraževanja in podobno, o čemer se je takrat govorilo, popolnoma neutemeljeno in da je šlo torej za laži in dezinformacije. Kot rečeno, ti sklepi so javni in so tudi v celoti na voljo. Bodo pa še nekateri drugi sklepi, ki pa so ostali pod oznako tajno, ker zahtevajo nadaljnje delo komisije, tiste bodo pa predstavljeni samo na zaprti seji Državnega zbora. Kako bo komisija zbirala dokaze o morebitnem prisluškovanju OVS Morsa SDH-ju? Najbrž je vsem jasno, da glede na to, ker je bilo tudi včeraj predstavljeno v novinarski oddaji in domnevam, da so tam imeli vire na samem ministrstvu, tako kot so povedali, bo težko kaj več, kot smo že ugotoviti iz pisnih virov, preostanejo torej drugi viri, ki pa smo jih dolžni skladno z zakonodajo ustrezno zaščititi. To se pravi, če bomo šli v zbiranje informacij od posameznih ljudi, ki so tam zaposleni, jih bomo morali zaščititi tudi tako, da ne bo na razpolago njihova identiteta in še manj slika, ker je potrebno zaščititi službo kot celoto. Boste pa preiskovali to zadevo, ne? Te govorice? Kot rečeno, v prvi vrsti čakamo, če bo reagirala NPU po službeni dolžnosti, se gre za kazniva dejanja, ki se preganjajo po službeni dolžnosti, kolikor se dokažejo. V uvedbi kazenskega postopka potem in tako odloča tožilstvo. Če pa oni ne bodo svojega storili, pa bo ustrezno reagirala komisija. Kot rečeno, bomo pa nadaljevali seveda s svojim delom, s zbiranjem informacij, tako da svoje delo čim prej opravimo in tudi dokončamo v celoti. Pa vi pričakujete, da bo NPU reagiral?
Sam osebno mislim, da glede na tisto, kar je bilo predstavljeno v javnosti na seji odbora za obrambo, potem na seji državnega zbora ob razrešitvi ministra in včerajšnji oddaji so zagotovo predstavili javnosti že na vseh teh točkah mediji dovolj indicev, da bi pravzaprav morala MPU sama reagirati po službeni dolžnosti. Vprašanje ste obravnavali Tetro tudi, ali ne? Tetra danes ni bila na dnevnem redu, bo pa na dnevnem redu enem prihodnjih sej komisije. O tem boste obveščeni. Lahko še eno vprašanje, ki sicer ni povezano s tem, ampak je tudi zelo pomembno. Boste podprli predlog spremembe ustave povezan z zagotavljanjem pravice do pitne vode? Glejte, jaz sem danes tukaj v vlogi predsednika Komisije za nadzor varnostnih obveščevalnih služb in če je karkoli s tem v zvezi z veseljem pojasnim, ni pa to tema, s katero bi se ta komisija ukvarjala. Vsem ostalim pa gre drugič z veseljem. Ampak te informacije, ki so bile včeraj razkrite na naši televiziji, a vam to daje morda misliti, da se je to že dogajalo prej oziroma da se lahko takšna in podobna prisluškovanja in zlorabe obveščevalno-varnostne službe MORS še nadaljujejo? Določeni indici v tej smeri so bili znani že prej, so bili tudi predstavljeni poslankam in poslancem, omenjeni tudi kje drugje, vendar kot rečeno, mi ne moramo stvari javno predstaviti, če nimamo za to trdnih dokazov. Iz istega razloga tudi najbrž jasno, da ne moramo na osnovi neke govorice ali pa podobnega kakorkoli uradno reagirati, recimo z direktno kazensko ovadbo. So za to pristojni organi, mi lahko pa nadaljujemo s stvarmi, ki so v naši pristojnosti, se pravi zbiranjem informacij z nadzorom varnostnih obveščevalnih služb in seveda s prizadevanjem, da si na operativni, zakonski in drugih ravneh te službe uredijo svoje delo tako, da bodo polno opravljale svoje delo v korist vseh, se pravi, ko gre za zaščito interesov države Slovenije, njenih institucij, državljank in državljanov in za zagotavljanje varnosti ljudi, da pa po drugi strani se potegne zelo jasna meja in da takrat, ko gre pa za kršitev zakonov oziroma za poseg v človekove pravice izven okvira, ki ga postavlja zakon, pa je to meja, ki je ne sme prestopiti nihče, če pa jo prestopi, pa mora za to odgovarjati osebno, politično in kazensko, kadar so za to zbrani dokazi. Zelo hipotetično, če bi slučajno te informacije bile potrjene in dokazane in držijo, menite, da lahko Janko Veber ostane poslanec Državnega zbora? O tem odloča on sam, o tem odloča njegova stranka. Moje osebno mnenje je, da on že glede na vse, kar se je zgodilo, ne bi smel biti več poslanec Državnega zbora Republike Slovenije. Je pa tukaj zmeraj tisto vprašanje enakih kriterijev za vse. Veste, da ena poslanka je v tem trenutku iz ministrskega mesta zapustila tudi že poslansko mesto, drug, ki je po mojem mnenju storil veliko hujšo kršitev obstoječe zakonodaje, ostaja poslanec, obstaja pa tudi minister v vladi, za katerega so druge institucije ugotovile, da je kršil zakone, v nekaterih primerih celo človekove pravice in ustavo, pa ga predsednik vlade niti ne predlaga za zamenjavo. O kom govorite? Za ministra za pravosodje, se veste to.